Gremo nekam drugam, na nov planet. Ne? In kako bi zdaj postopali na tem planetu, ne? Če bi razmišljali o istem vprašanju? Torej, Če bi iz nule iz nule, razmišljal. gradimo civilizacijo in rabimo energijo. Ok, najprej bi pogledali, če so kakšni fosilni viri, če je kaj shranjenega, ne? In je treba to uporabiti. Ampak vedeli bi pa, da je to dolgoročen projekt in da mi moramo tukaj imeti vire energije. Ne? Mogoče so kakšni toplotni viri, kot so vulkani, geotermalna energija, torej ne. Ampak najverjetneje je ogromno vetra zaradi spremembe med dnevom in nočjo, med letnimi časi. In potem te spremembe se kažejo kot veter. In najverjetneje ogromno sončnega sevanja. Ne. To je zelo verjetno. Teda ta dva vira prva padeta na pamet, ne. Ki bo ta tukaj za zmeraj. In so mesta, kjer sta zelo močno prisotna, ta dva vira, ne. So osončene regije in so zelo vetrovne regije. Potem bi pa razmišljali mogoče o čem novem, kot so to dolgoročna, te jedrske raziskave, ki naj bi privedle nekoč do elektrarn, ki simulirajo procese za sonco. Ne.